Dobro večer. Kljub temu, da je eden izmed glavnih organizatorjev sredinih protestov uperjenih proti PCT pogojem in vladi Janeza Janše, Zoran Stevanović spet prišel na trg Republike, je njegova stranka Resnica prek socialnega omrežja Facebook danes na Ljubljanske ulice uspela spraviti le nekaj več kot 1000 ljudi, ki so proti politikom pa tudi policiji znova vzklikali gesla, kot so lopovi in izdajalci. Slovenska policija je imela danes manj dela, a vseeno je bila tudi tokrat pod drobnogledom civilne družbe, saj se zaradi objav v osrednjih medijih o domnevni uporabi prekomerne sile s solzivcem in vodnim topom sooča z očitki, da ni ukrepala sorazmerno. In to kljub dejstvu, da so številni mediji tudi pretekli torek poročali o napadih na njihove novinarje, poskušali so celo udreti v prostore medijske hiše N1. Posnetki pričajo, da so na policiste letele granitne kocke in pirotehnična sredstva, ljudje pa ulic niso zapustili niti potem, ko je policija shod razpustila. Vse to v času, ko je minister za notranje zadeve aktiviral 9. člen zakona o policijskih pooblastilih v luči najpomembnejšega zunanje političnega dogodka v zgodovini samostojne Slovenije, vrha Zahodni Balkan, Evropska unija. Je normalno, da se protestnikom in njihovim organizatorjem, ki v javnih govorih na trgu Republike zahtevajo, da se zdravnike in novinarje, ki poročajo o novem koronavirusu, pripelje pred vojaško sodišče, nič ne zgodi. In da politika ni zmožna enotne obsodbe, ter da se krivce zdaj išče celo v slovenski policiji. Kdaj policija sme in ne sme poseči po prisilnih sredstvih in predvsem, kdaj so izpolnjeni pogoji za to, ter kdo je tisti, ki ima zadnjo besedo, bomo ugotavljali v nocojšnji oddaji Razkrito, v kateri bodo sodelovali Andrej Rupnik, nekdani policist in direktor Sove, direktor uprave informirane policije Daniel Lorbek, nekdani ustavni sodnik Jan Zobec in obramboslovec profesor dr. Vladimir Prebelič. Najprej pa prispevek Aleksandra Jug. Pogoji PCT so v obdobju pandemije del državljanov Evrope razburili do te mere, da so se podali na ulice. Med njimi so nasprotniki cepljenja, nasprotniki pogojev PCT, nasprotniki testiranja, tisti, ki v maske ne verjamejo, tisti, ki v COVID ne verjamejo in menijo, da gre za zaroto, in le nasprotniki vlade. Ljubljana se je dan po protestu 6. oktobra zbudila v razbito, razdejano, onesnaženo mesto. Protestniki so med pohodom po Ljubljani za seboj puščali sledi v obliki razbitih kant, proti policiji metali pirotehnična sredstva, kamne, steklenice in druge predmete. Tudi tokrat so ovirali in napadali novinarje. V tej zmedi smo bili tudi mi in potem so nekateri želeli nasilno vstopiti tudi v naše prostore in je prišel tudi, kot vidite, udarec v naša vhodna vrata, ki so jih tudi razbili. Čeprav je bil shod okoli 17:30 razpuščen, policija pa je morala uporabiti vodni top in plinska sredstva, so protestniki krenili iz centra Ljubljane proti Tržaški cesti in se nato prek Rožne doline in Tivolija vračali nazaj v središče prestolnice. Udeleženci shoda so se nato skušali prebiti v bližino hotela Intercontinental, kjer je bil nastanjen del delegacije vrha Evropske unije na Brdu, a jih je policija tudi tu pričakala ter uspešno odvrnila. Naslednji dan se je začela gonja proti vladi in policiji, ki naj bi bila pregroba, kljub temu, da bi le bežna primerjava z drugimi evropskimi državami pokazala, da je slovenska policija pravzaprav zelo nežna. V Franciji je policija uporabila solzivec, vodni top in celo pendreke. Nasprotniki ukrepov za zajezitev novega koronavirusa so se v soboto zbrali tudi v nemški prestolnici Berlin. Policija je pridržala okoli 100 ljudi. Avstralska policija je na protestih proti covidnim ukrepom v Melbourneu aretirala več kot 200 nasilnih protestnikov in jih mirila z vodnim topom in solzivcem. Tudi v Rimu so izbruhnili hudi izgredi in policija je uporabila tako solzivec kot vodne topove. 12 ljudi je bilo pridržanih, a v demokratičnih državah to ne povzroči takšnih reakcij kot v Sloveniji, kjer so se vodilni mediji pridružili protestniški miselnosti in se postavili na njihovo stran. Da so uničili vse, kar diši po demokraciji in tega je dovolj. Blokada roba Ljubljane oziroma same obvoznice je pa seveda po mojo ceni nesprejemljiva. Torej, gospod Stevanović je že 2-3 dni pred tem napovedoval, kako bodo del Slovenije ohromili, kaj vse bodo blokirali. Pravzaprav je na nek način hujskal k staji, kar z drugimi besedami pomeni nasilen prevzem oblasti. Kako enostranska je televizija, se je spet pokazalo pri oddaji Tarča na javni RTV Slovenija, kjer je opozicijskim poslancem dovoljeno navajati neresnice,
kot jih je na primer v tem primeru Luka Mesec. Imeli smo najdaljšo policijsko uro v regiji, imeli smo najdaljše zaprte šol v regiji, zapravili so milijarde evrov za reševanje krize. Vprašanje, koliko denarja se je izgubilo s korupcijo, ki praktično vsem na očeh, zakoni v tej državi nič več ne veljajo. In zdaj je kaplja čez rob bil seveda tale PCT pogoj. V oddaji je nastopal tudi zakriti policist, ki je govoril o nivoju izražanja in inteligenci vladnih predstavnikov. Policist bi lahko bil kdorkoli in povedal karkoli, kdo pa lahko to preveri. Lahko rekli, da bo spet zamenjal vodstvo. Dejstvo pa tudi, da preusmerjajo pozornost. Slovensko televizijsko občinstvo ni zahtevno. Oddaja je temeljila na predpostavki, da je bilo policijsko nasilje preobsežno in predvsem nepotrebno, ter to predstavila kot vse splošno dejstvo. Ko smo se odpravili med ljudi, pa smo videli, da to ne drži. Ja, če se ga uporabili, so ga verjetno z razlogom, ne? Mislim, da pravilno, ja, glede na razsežnost protestov. Je popolnoma pravilno, še premal. To so mladi fantje, ki so v policiji zaposleni, na njih mečejo granitne kocke. Jaz bi bil malo bolj konkreten. Da pretiranega nasilja policistov ni bilo, dokazuje tudi podatek o številu ranjenih. Ranjena sta bila 2 protestnika in 6 policistov. Kdo pa so največje žrtve protestov? Prebivalci Ljubljane, ki v poligonu nasilnih protestov razbijanja in uničevanja živijo in hodijo v službo, policisti, v katere so protestniki metali granitne kocke, ki so odgovorili z vodnim topom in solzivcem. Dobili smo pobude raznih pobudnikov in mi to ocenjujemo, to bomo predelali in potem naše ugotovitve tudi sporočili, tako da je čisto preuranjeno reči, komu so bile kršene pravice. Gotovo pa so naše pravice segajo vedno do tja, kjer se začnejo pravice drugega. To tudi vedno ponavljam. Zagotovo je pravica do protestiranja ena izmed demokratičnih pridobitev, ki jih imamo v družbi, ravno tako je pravica do življenja, bivanja, varnega delovnega okolja in tako naprej. In dokler se je, kamor seže ena pravica, do tja je moja pravica, ko pa pride do kolizije z drugo pravico nekoga drugega, takrat pa v bistvu se moja pravica konča. Ali lahko vojak in policist govorita javno o svojih nadrejenih in njihovih odločitvah? Ali imata policist in vojak sploh pravico do združevanja v sindikatih, glede na to, da sta v službi države, glede na odgovornost in naravo dela? Noro je, oprostite izrazu, da ima država sindikalizirano policijo, še zlasti pa je noro to, da smo mi na ustavnem sodišču pred letom 98, ko sem jaz odšel v Štrasburg, to pravico policiji odvzeti, te pravice policiji ustavno sodišče takrat ni dalo. In ni normalno. Ni normalno v neki evropski državi, da imate policijski sindikat ali pa vojaški sindikat. Evropsko sodišče se je s tem vprašanjem resno ukvarjalo in podalo mnenje, da policijski sindikati sploh ne bi smeli obstajati. To je odločba Evropskega sodišča v zadevi Pelerin, se piše, proti Franciji. Državni uslužbenci se nimajo pravice sindikalizirati, ker imajo glede na svoj delovno pravni položaj zelo privilegiran status. Ne? To je bila odločba Evropskega sodišča. Z drugo besedo, če bi ta isti policijski sindikat uložil to isto zahtevo na Evropsko sodišče, ne, bi ga zavrnil, kot se temu reče, racione persone, se pravi zaradi tega, ker oni nimajo aktivne legitimacije, se nimajo pravice vlagati pritožbe, ker nimajo pravice po evropskem pravu sploh obstajati. Varuh človekovih pravic pravi, da sindikat je pravica vsakega zaposlenega. Sindikalno združevanje je zagotovo pravica zaposlenih, vsaj po naši zakonodaji je to pravica zaposlenih, seveda pa mora delovati nepristransko, to pa zagotovo. Opozicija in protestniki vladi očitajo avtokratski način vladanja. Poslanec Nemec je na nacionalni televiziji vodstvo policije zmerjal z neotesanci in vladi očital stvari, ki jih očitno ne pozna in bi jih kot predsednik Knovsa, če že ne, kot poslanec moral poznati. Vladi očitajo, da si hoče podrediti policijo, da nabira material za politične točke, da vlada strahovlado. Tudi sodstvo se v naši državi zna postaviti na opozicijsko stran.
Naprimer, zaradi spodbujanja nasilnih protestov je tožilstvo reperja Zlatana Čordića privedlo k preiskovalnemu sodniku in ob kazenskemu postopku predlagalo pripor. A je višja sodnica Marjutka Paškulin pripor Čordića zavrnila in odločila, da se tega političnega aktivista spusti na prostost. Podobno so v preteklosti v pravosodju z zavračanjem priporov varovali tudi drugega znanega vstajnika o petkih, Anisa Ličino. Ja, pa začnimo najprej po ogledanem prispevku s politično komponento ravnanja policije. Gospod Rupnik, ne, če se dotaknemo samo oddaje na televiziji Slovenija prejšnji teden s tem, ko so se oglasili sindikalisti in komentirali delo vodstva policije, pa ministra za notranje zadeve, je tukaj bila zadeva spolitizirana do te mere, kjer ne bi smela biti. So sindikalisti tukaj morda prekoračili svoje pooblastila? Po mojem mnenju so prekoračili svoje pooblastila. Sicer je sindikat v policijah v marsikateri državi popolnoma legitimna in z zakonom kontrolirana zadeva, ampak to, kar je bilo povedano že prej, ne, se pravi, sindikalisti so v bistvu pristojni, da zagotavljajo normalne delovne pogoje, varne delovne pogoje za svoje člane, nikakor se pa ne morejo vtikati v operativno vodenje policije na nobenem nivoju. Ne. Tukaj so ne nazadnje protestirali tudi pri uvedbi ne PCT pogojev v državni upravi, ne, ko so tudi policiste, ki tega niso izpolnjevali, na ministrstvu klicali na ulice. To je pa že ena od tistih stvari, ki pravzaprav jo je težko v sindikatu odreči. Zato, ker na tem področju, ko gre za ene take ukrepe, kot je naprimer cepljenje, potem, ok, prebolelost, tega ne moreš jih zbirati, ampak ti ukrepi so take narave, da imajo delovno pravne učinke. Ne? Če torej tega ne spoštuješ, lahko za tega službo zgubiš tudi v javni upravi. Ne? To je področje, na katerega lahko sindikat v bistvu, ne bom rekel, da posega, vendar da izpove svoje mnenje. Ne? Nekar pa seveda ne pomeni, da bo zakonodajalcu oziroma tisti, ki izvaja operativno oblast, to tudi upošteval. Gospod Prebilič, kako vi vidite ta zaplet na relaciji ministrstvo za notranje zadeve pa oba policijska sindikata? Ne, z enim so se uspeli pred časom vendarle vsaj okrog plač izpogajati, ampak v zadnjem času precej ostre retorike, ne, z obeh strani tudi očitki ministru, da je zmerjal sindikaliste, skratka nekaj očitkov v Tarči prejšnji teden, da v bistvu so ti tviti preostri, ki letijo na relaciji policije in ministrstva. Kako vi to vidite? Torej, minister je tisti, ki in politika je tista, ki upravlja z obema resorjama. Ko govorimo o policiji in vojski, seveda pa gre vedno priporočilo v smeri, da upravlja z obema resorjama čim bolj preudarno. Dejstvo je, da sindikati, kot je kolega prej poudaril, si poskušajo izbojevati ali pa izpogajati čim boljše delovne razmere. Jaz bi svetoval tako vodji resorja, v tem primeru ministru, kot sindikatu, da poskušajo umiriti retoriko. Namreč sam osebno verjamem v visoko profesionalnost tako na obrambnem kot notranjevarnostnem področju. Torej verjamem, da so policistke in policisti zelo usposobljeni izvajati svoje naloge in jim v celoti zaupam. In seveda bi bilo dobro, da v tem primeru torej izvajanje teh nalog prepusti nivoju, ki je na temu namenjen, to je taktični nivo oziroma uniformirana policija, tista, ki potem to izvaja. Tako da to komuniciranje med seboj na način, kot smo bili priča, bi odsvetoval, ker to vnaša samo nemir. Verjamem, da mogoče nekatere stvari niso optimalne, ampak to se ne rešuje na nek drugačen način. Ja, slišali smo gospod Zobec, ne, v intervjuju izjavo nekdanjega sodnika na Evropskem sodišču za človekove pravice gospoda Zupančiča, ki pravi, da pravzaprav ni pravica policije, da se sindikalizira. Najbolj so aktivni sindikati ravno zdaj v tem zadnjem letu. Kako vi gledate te besede gospoda Zupančiča, ki je bil 18 let v Strasbourgu? Ja, to je zadeva Pellegrin zoper Francijo, kjer je Evropsko sodišče pustilo širok manevrski prostor, se pravi polje presoje državam. Lahko se sindikati organizirajo, policijski sindikati, lahko tudi ne. Nič ni narobe, če se ne. Če ta pravica ni zagotovljena. Ampak po slovenski zakonodaji je zagotovljena. Ne? Seveda je pa treba sindikate gledati skozi optiko namena, zakaj sindikati so. Ne? To je vprašanje, ali lahko komentirajo delo generalnega direktorja policije, usmeritve. To je pa nenavadno. Ne? Imajo pa seveda svobodo govora, lahko, nič ni narobe. Je pa nenavadno, ker smisel sindikatov je, namen sindikatov je, zato tudi so sindikati, da varujejo pravice delavcev iz delovnega razmerja. Zlasti glede zagotavljanja boljšega položaja
v kolektivni pogodbi. Gospod Lorbek, vi ste na terenu, ne, predstavnik policije ste. Kako je biti razpet med dva politična pola, ki sta se radikalizirala do takšne mere, ne, da je v bistvu policija tudi neke vrste ping-pong žogica med obema? Ne. Opozicija pravi, da ste nekako ukrepali na teh protestih prekomerno, na drugi strani so bile najprej na prvih dveh protestih kritike strani koalicije, da ste ukrepali premilo, ko niste takoj razpršili protestnike, ko so udarili na severno obvoznico. Skratka, kako ti politični pritiski do neke mere, če jim lahko tako rečeva, so vplivali na vaše delo? Politični pritiski na delo policije niso in tudi ne smejo vplivati. Policija vedno svoje ukrepe načrtuje glede na oceno tveganja. In navedeni dogodek, o katerem govorimo, je bil ten kot dogodek visokega tveganja. Seveda ne gre pozabiti, da se v tem primeru nismo ukvarjali samo z protestnim shodom, ampak da smo imeli ta dan oziroma ta dva dneva na obisko visoke predstavnike Evropske unije in seveda, ki jih je bilo skoraj 40 in seveda zagotoviti varnost, rekel, na različnih lokacijah, na vseh trasah potovanja je zelo zapleteno, pomeni dost načrtovanja in pa seveda posledično tudi dosti policistov. In tudi zaradi tega je policija še dodatno podzela nekatere ukrepe. Ja, zdaj, eden izmed glavnih očitkov policiji je bil, ne, da ste škropili navadne mimoidoče po ljubljanskih ulicah, da je bil ta dogodek, ne, Zahodni Balkan, Evropska unija na Brdu, daleč proč od Ljubljane. Ne. Seveda, policija je uporabila prisilna sredstva zoper množico. Dejstvo je, da policija, ko uporabi ta prisilna sredstva, želi seveda s temi prisilnimi sredstvi doseči predvsem tiste nasilne organizatorje in tiste, ki kršijo huje in množično kršijo javni red. Jaz se ponovno opravičujem vsem, ki so dobili en del teh prisilnih sredstev, torej plinskih sredstev in tudi vodnega curka, ker je pač bila intenziteta teh kršitev izredno velika. Gospod Trupnik, je prav, da se policija opravičuje tistim, ki so bili zraven na shodu, ki je bil razpuščen? Ne? Kaj pomeni, če policija razpusti shod? Mislim, da je prav, da se upraviči tistim, ki so bili popolne kolateralne žrtve, torej neobveščeni ljudje, ki so se slučajno ob napačnem času znašli na napačnem mestu. Vsi tisti, ki so pa to gledali, naprimer, so hoteli videti, kaj se bo zgodil, so se pa zavedali, da gre za shod, ki je bil razpuščen in tisti, ki so aktivno, nasilno ravnali teh odhodih, tem se nimamo pa kje pravičevati. Proti tem je bila pa sila, ki je bila uporabljena sorazmerno mila, ne? Ker če bi bila uporabljena ostala prisilna sredstva, ki so v bistvu odločno bolj ofenzivna, recimo uporaba različnih tipov palic, ki jih policija uporablja, potem konjenica v tem protidemonstracijskem načinu uporabe, če bi prišlo do tega spopada človek na človeka, bi imeli dejansko res odločno hujše posledice. Uporaba vodnega curka, ne glede na to, je to z vodnim topom, s kakršnim koli drugim sredstvom in uporaba, omejena uporaba plinskih sredstev bila popolnoma na mestu. V bistvu policija ravnala zelo preudarno. Ne. Vzpostavljajo v bistvu varnostni prostor med svojimi silami pa med množico, ker če bi se ti dve sili srečali, bi imeli v bistvu precej ljudi v bolnici. Ja, gospod Prebelič, ne, mi se zdaj o tem pogovarjamo, kako je policija ravnala v primeru teh nasilnih protestov. Mi vemo, po celi Evropi, ne, so protesti proti PCT pogojem, proti mladam, recimo proti Macronu, že dve leti ali več. Ne. Kakšna je razlika v Sloveniji in v drugih, čem rečeva ne nazadnje jedrne države Evrope? Ma jaz mislim, da je demokracija utemeljena tudi na te, da pač pravici, da ljudje izražajo svoje nestrinjanje, da pač poudarjajo določene stvari, ki jih motijo. Jaz sam seveda jasno potegnem vedno ločnico med tem izražanjem, torej kako izražamo to nestrinjanje in seveda uničevanje lastnine, bodi si to, da je to državna lastnina, zasebna lastnina, ogrožanje drugih prebivalcev, to seveda ne more iti v isti kontekst oziroma je to odmik od tiste temelj demokratične pravice. Strinjam se, da pač so ljudje in nasplošno v Evropi prebivalci obremenjeni, so v stresu. Za nami je zelo naporno obdobje. Razumem tudi ljudi, da seveda se ne strinjajo z mnogimi ukrepi vlade. Sam menim, da bi bilo boljše, da se vseh teh stvareh pogovarjajo v državnem zboru. Ne nazadnje, mi imamo predstavnike v državnem zboru, ki morajo te stvari reševati. Manj je to primer ulice. Ulica lahko spodbudi nek dogovor oziroma pogovor, ampak vendar politika temelji
med tem, da se to dela tam, kjer je prostor za to. Bi pa pač upomnil ponovno, ne, dokler živimo v demokracijah, je čas volitev tisti čas, ko ljudje seveda imajo vso pravico, da izrazijo svoje mnenje, koga podpirajo, koga ne, s kom se strinjajo in s kom se ne. In bolj velja razmisliti v tistem času, ki ni več tako daleč skladno z našim pravnim redom, kakor seveda način, kot smo se ga lotili dan danes. Ja, gospod Zobec, ne, slišali smo v prispevku, da se pravica človeka konča tam, kjer se začne pravica drugega. Ne. A so ljubljanski, oziroma so protestniki, ki so hodili po ljubljanskih ulicah, zaprli, blokirali celo obvoznico, posegali v pravice, ne vem, voznikov, drugih, ki niso mogli iz službe in tako naprej? So posegali. In o podobnih primerih se je že izreklo Evropsko sodišče za človekove pravice. Recimo v primeru Molnar proti Mađarski leta 2008, kjer so protestniki zablokirali, motili so normalno odvijanje prometa. In je bila uporabljena sila in ta sila je bila sorazmerna. O tem se je Evropsko sodišče izreklo še v drugih zadevah. Normalno odvijanje prometa je razlog, zaradi katerega lahko, ki upravičuje uporabo sile. Kako groba, če tako rečem, kako intenzivna je ta sila, tu pa Evropsko sodišče pušča državam tudi precej manevrskega prostora, se pravi tega prostega preudarka, polja presoje. In v eni od turških zadev, Turčija je bila večkrat tožena zaradi tega, kjer so mirni protestniki, kjer je bila na mirne protestnike uporabljena sila, sicer neprijavljena, zgolj zato, ker je neprijavljena in zaradi možnosti, da bi, tako je Evropsko sodišče reklo, ovirali normalno odvijanje prometa, je bila uporaba v tistem primeru tako imenovanega pepper spreja, poprovga spreja, pretirana. Dobro. Prej gremo na oglase, gospod Lorbek, ne, dejstvo je bilo, da so ti sredini pa torko protest bili neprijavljeni. Ne? In ljudje se sprašujejo, predvsej tega po socialnih omrežjih, kdo bo pravzaprav plačal račun za škodo? Kdo je tisti, kateremu lahko država, policija, zda kazen oziroma izda račun? Trenutno veljavna zakonodaja dejansko pušča neko pravno praznino za zaračunavanje stroškov, zato poskuša pravna služba našega ministrstva nekako videti, ali je možno te stroške uveljavljati tudi na nek drug način, torej skozi civilno pravne postopke. Dejstvo pa je, mi vodimo evidenco teh stroškov in te stroško se je od prvih protestov nabralo za več kot 1 milijon evrov. Zdaj vemo, ne, da mi imamo stranko, ki poziva na te proteste, ne, potem pa se od nasilja pa distancira. Ne. Ali se res lahko distancira, če je ljudi pravzaprav pripeljala tja? Po razlagi, naši razlagi zakona, seveda tudi tisti, ki z nekaterimi konkludentnimi dejanji kaže na to, da je organizator, seveda zoper njega izvedemo prekrškovne postopke in tako smo naredili tudi v primerih iz preteklosti. Dobro, spoštovani gosti, hvala za enkrat. Mi se bomo še vrnili k debati. Zdaj so na vrsti oglasi. Ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni v oddaji Razkrito, o kateri danes govorimo o delu policije na zadnjih sredenih in torkovih protestih. Gospod Lorbek, najprej vi, ali je policija uporabila prekomerno silo in to bo verjetno nekako pokazala notranja preiskava policije. Tako je. Generalni direktor policije je že odredil oziroma ustanovil posebno komisijo, ki bo ocenila zakonitost, strokovnost in učinkovitost uporabe prisilnih sredstev. Sam bi želel samo poudariti, da je policija dejansko postopno pričela z uporabo leteh prisilnih sredstev, torej najprej z razpuščanjem shoda, ki ni bil prijavljen, in potem seveda z pozivanjem k razpustitvi, z usmerjanjem množice, z opozarjanjem množice. Še preden smo uporabili prisilna sredstva zoper množico, smo postavili kordon in s tem preprečili, da ne bi morali izvršiti nalogo prijetja osumljenca kaznivega dejanja.
In po vseh teh dogodkih je pričelo na policiste padati kamenje, kocke, jajca in različni predmeti. In takrat seveda so bili spostavljeni pogoji za to, da je lahko vodja varovanja oziroma vodja operativnega štaba odredil uporabo prisilnih sredstev zoper množico in takrat je policija tudi pričela z uporabo plinskih sredstev in pa vodnega curka. Ko so prenehali ti razlogi, je bilo tudi odrejeno, da se prenehajo uporabljati ta prisilna sredstva, vendar je potem čez nekje 20 minut prišlo ponovno do hujših kršitev in ponovno seveda je bilo odrejeno uporaba prisilnih sredstev in tako se je potem zgodilo, še enkrat, torej v križišču Celovške oziroma tukaj nekje pri Delovskem domu, kjer pa prišlo res do hujšega napada na policijo, na policiste in takrat je bila ponovno odrejena uporaba teh prisilnih sredstev in takrat smo mi uporabili večino teh plinskih sredstev, katere številke se pojavljajo v javnosti in so seveda točne. Torej, več kot 3/4 vseh plinskih sredstev smo uporabljeni nekje tam od 18.30 ure naprej. Gospod Prebelič, ali je bila policija dovolj eksaktna v svojih opozorilih v dneh pred protestom? Kaj bo storila, če protestniki ponovijo zasedbo ljubljanskih ulic in obvoznice? Mislim, da so tri stvari zelo pomembne v tem kontekstu. Prvi primer nasilnih izgredov pravzaprav v Ljubljani je bil že pred meseci. In vsi se bomo spomnili tedaj, da so nekako bili ponovno policisti na udaru, takrat zaradi drugega razloga, da so premalo oziroma neučinkovito nekatere stvari obvladali. Jaz bi pozval prvič, da se vse politične in druge institucije poskušajo odmakniti tega in da dajo prostor strokovni presoji o tem, kaj se je dejansko dogajalo. Namreč rušenje ugleda sistema, tudi konec konca slovenske policije, je slabo, generalno slabo. Ne oziraje se, kdo je danes na vladi, pa kdo bo jutro na vladi, ker seveda, če bodo ti mehanizmi začeli odpovedovati, potem bo tudi družba globalno v Sloveniji in še imela težave, ker še vedno verjamem, da si večina nas želi nek red in nek normalne pogoje življenja. A druga stvar, ki se mi zdi pa tudi zelo pomembna, pa je, da seveda govorimo o času in obdobju, ko je bil razpuščen protest, se pravi, jasno je bilo napovedano, da od tu dalje se je pač potrebno umakati in seveda se to ni zgodilo. In takrat policisti so na nekak dolžni pravzaprav stvari spraviti v neko normalen kontekst. In tako kot je povedal varuh človekovih pravic in mislim, da je bilo to zelo plastično, seveda pravice enega posameznika se ustavijo pri pravicah drugega. Ne? Se pravi, ko in če je ta druga pravica kršena, potem je policist tisti, ki mora pravico tudi vsega drugega nekako zaščititi. In jaz mislim, da je bilo narejeno tako, kot je pač moglo biti. Verjamem, da bo tudi ta vpogled in nadzor, ki bo upravljen, prišel z konkretnimi podatki. Ampak še enkrat se vračam. Protesti sami po sebi niso težava. Problem je, ko se na teh protestih začne izvajati nasilje, takrat pa mislim, da to več ni to, o čemer se pogovarjamo o demokracijah. Hvala lepa. Gospod Trupnik, kakšno je vaše mnenje? Iz opozicije prihaja očitki, da policija pravzaprav ne more preiskovati sama sebe. Policija mora pri vsaki uporabi prisilnih sredstev speljati postopke, ki so po notranjih predpisih pa po zakonu zapovedani in torej v vsakem primeru bojo to naredili, ne glede na to, kaj se kdorkoli misli. Je pa seveda v marsikakšni državi to tudi stvar kakšnih zunanjih organov, nekih neodvisnih organov. Pri tem pa seveda opozarjam na eno stvar, ne. Težko presojaš taktiko delovanja in uporabo sile policije, če teh stvari ne poznaš. To pomeni, pogledajte tudi na sodiščih, če pride recimo do nekega pretepa pa neka oseba, drugo osebo poškoduje. O tem, kako je bila ta sila aplicirana, presoja v bistvu, ne da presoja, ampak svoje mnenje poda sodni izvedenec. Tako da v tem primeru presoje, kako je policija ravnala, pa če je bilo to prav ali ni bilo prav, lahko presoja samo tisti ljudje, ki seveda morajo biti neodvisni, ampak poznajo v bistvu taktiko delovanja policije v nemerih in vedo tudi, kako v bistvu oceniti, ali je bila neka konkretna uporaba sile prekomerna. Gospod, sam to bi še dodal, ne za moj pojme, to, kar sem videl, do zdaj prebral, se mi zdi, da je policija svojo vlogo zelo dobro odigrala. Gospod Zobec, ne, bili so pa očitki, da ni bilo nujno pridržanje gospoda Čordića, niti ne gospoda Stevanovića, da bi se dalo z njima, ker sta znana obraza, pa pogovoriti kakšen dan kasneje. Kako vi gledate na to, so bile tu morda kršene človekove pravice? Težko rečem, da so bile kršene kake človekove pravice. Zlasti, da so bile kršene njima. Težko v tem sodim. Zagotovo pa lahko rečem, da so bile kršene človekove pravice Ljubljančanov.
vseh, ki so se želeli tist dan peljati domov, iti po otroke, obiskati stare, ostarele starše, da ne govorim o morebitnih reševalcih in rešilnih avtomobilih. Pravice, človekove pravice vseh teh so bile seveda kršene. In naloga policije je, prvenstvena naloga policije je ravno varovati človekove pravice. In zato, kakorkoli se zdi to, taka misel groba, brutalna, ampak na koncu so tudi prisilna sredstva v vlogi varovanja človekovih pravic. Vselej takrat, kadar nekdo vzame človekove pravice drugega za talca, da z njegovimi človekovimi pravicami izsiljuje, dosega neke politične cilje. Dobro, hvala lepa. Mi smo že slišali strani predstavnikov ministrstva, kaj si mislijo o delu policistov prejšnji torek, češ, da smo končno dobili učinkovito policijo. Tudi to smo slišali. No, mi smo se danes pogovarjali z državnim sekretarjem na ministrstvu za notranje zadeve, ki je komentiral delo policistov in očitke na račun policije z prejšnjega torka. Poglejmo, kaj je povedal gospod Franc Kangler. Granitne kocke so v parlament letele že leta 2010 na študentskih protestih. Pa potem na vse slovenskih ustajah, ki so se začele v Mariboru, ko ste bili vi župan, nikoli ni bil porabljen vodni top. Nismo ga imeli, to pa je tudi res. Takrat 2012 v Mariboru ni bilo vodnega topa, bil je porabljen plin, konjenica, helikopter. Morate se pa zavedati, da v tistem trenutku, ko nekdo gre nad policista z granitno kocko, je skoraj tako nevarno ali še hujše, kot da bi šel strelnim orožjem. Granitna kocka je hudo nevarna, tudi če ima policist čelado ali ščit. Očitek je bil, ne, gospod Kangler, da so protestniki miroljubno hodili po ulicah, ne, da niso povzročali nasilja in da je zato top in sozivec nista bila potrebna. To poročajo tisti mediji, ki danes aktivno in javno podpirajo KUL. Nekatere slike, ki so pa na spletu in nekateri posnetki, se pa točno vidijo, da so protestniki razbijali po Ljubljani, razmetavali kontejnere, z granitnimi kockami napadali policiste in meni je žal, da živimo v družbi, kjer nekdo, kljub temu, da vidi, da je šel na policista z granitno kocko, zagovarja protestnike, čeprav ogrožajo mojo in tudi vašo zdravje, glede na COVID situacijo in okoliščine, ki so. Nihče ne jim prepoveduje, ampak tudi tile, ki so, ki kolesarijo, ki protestirajo, morajo spoštovati zakon, tako kot mi vsi ostali. Očitki so, da policija prisilna sredstva uporablja zlasti v času Janševih vlad. Kako to gledate? Ja, ugotovitev je lahko točno, ampak v času Janševih vlad levica in tile komunisti, ki kakorkoli se borijo, da bi vrgli Janeza Janšo iz oblasti, se poslužujejo vseh nelegitimnih, nekorektnih ukrepov. En izmed ukrepov je tudi ta, da razbijajo po Ljubljani, da kolesarijo, da v času COVID-a ne nosijo mask, da se norčujejo iz ukrepov. To smo priča vsakodnevno in potem se te stvari stopnjujejo. Na nek način te protestnike nekateri mediji spodbujajo, samo zato, da bi prišlo do zamenjave oblasti. Imam včasih občutek, kot da živim leta 45 do 50, kjer so na silo prevzeli oblast tisti, ki so pač to želeli. Eden izmed očitkov v Tarči na račun zaposlenih na ministrstvu za notranje zadeve in te vlade je bil, da podžigate nasilje s svojimi tviti. Kako to gledate? Svoboda govora. Ne glede na funkcijo, vsak odgovarja za svoja dejanja, tako na spletu, kot v službi. In če se kuloci in levica bori za svobodo govora, potem bi morali molčati. Imamo pa v parlamentu protestnika, ki je bil glavni leta 2012 pri protestih, gre za doktor Trčeka, profesorja, celo bahal se je s tem, da se je v marici vozil, da mora vsak to enkrat probati. Danes so tile isti, spet na isti strani, rušijo vlado na nelegitimen, nelegalni način, sedi v parlamentu, v stranki SD, pa Fajonka in vsi ostali molčijo. Celo videl sem, da bi se že eni radi štihali,
po parlamentu, se s tem tudi grozijo, to ni nič. Če pa nekdo iz desnice samo malo pomolo ven nos, bo pa pol vesolne Slovenije v lufto. Tako kot bivši predsednik države, da ga ni sram. Da pride z rdečo krvato in srajco pa s znakom protestnikov na državno proslavo. A je kjer je drugi od politikov prišel simboli politične stranke? Pa naj drugič Milan Kučan raje doma ostane. Itak ni bil za Slovenijo. Itak ima domotože po jugi in točno to se tudi vidi. Gospod Prebelič, odkimavali ste z glavo, ko je Franc Kangler govoril, da so tviti svoboda govora, očitno se ne strinjate. Lejte, to velja za vse. Ne bom jasen, to velja za vse, za levo in desno. Vsi ljudje, ki upravljajo izpostavljene funkcije v naši državi, se morajo zavedati, da njihova beseda in njihov vpliv ima drugačen učinek v naši družbi, kot to velja za Micko iz Zgornjega Kašla. Jaz mislim, da to, in to spet velja za vse, za levo in desno, da takšni način izmenjave mnen ni primeren, da dejansko polarizira našo družbo predaleč in da to, da gledamo ljudi danes na ulici, pomeni nek način nezaupnica marsikomu, ki sedi danes v državnem zboru. Še enkrat, velja za vse. Tako da jaz bi res pozval, no, da take izjave niso konstruktivne in mislim, da jih ne ta trenutek, ker Slovenija se spopada z izrednimi razmerami v naši državi, po mojem ne potrebujemo. Imamo velike izzive, pa ne se vse dotočimo okrog tega. Kako bi se pa potem po vašem morali odzvati predstavniki ministrstva, minister Hojs, sekretar Kangler bi morali enostavno ugasniti Twitter? Ne, sploh ne. Sam mislim, da se da jaz osebno tudi uporabljam Facebook, ne, uporabljati drugačne besede, na drugačen način se izražati. Seveda ima vsak legitimno pravico poveriti svoje mnenje, tega mu nikakor ne odrekam, ampak kako in na kakšen način to izrazi, je pa seveda velika razlika. In jaz se pravim, pozivam k temu, no, nasploh, da ne se poskušajo vzdržati. Tudi mene, veste, na Facebooku konec koncev upravljam funkcijo župana, dosti krat do napade, zelo osebno. Ampak jaz mu odpišem spoštovanje ta in ta in mu potem jasno stvari ponazorim oziroma mu odgovorim. Vzame to nekaj napora, definitivno vzame tudi nekaj energije, ampak se splača. Jaz mislim, da moramo v politiko vrniti dostojanstvo in da tega je mogoče malo premalo ta trenutek. Gospod Rupnik, ne, vse slovenske ustaje so se najprej začele v Mariboru, odnesle so župana Kanglerja, potem so odnesle vlado Janeza Janše. Ali po vaše, je po vaša ulica pravi način za menjavo oblasti? Zdi se, da to poskušajo doseči že 80 tednov petkovi kolesari, ti sredini pa so še bolj konkretni. Ne? V demokratični državi načeloma ne, seveda. Ker sejanje v bistvu političnih sprejem z ulico, ne, se lahko maščuje, tako ker je rekel kolega, vsake oblasti. Ne. Da on se eni drugič drugi. V Sloveniji je pač stvar taka, da ko so na oblasti pač desne vlade, takrat imamo proteste. Skupno vsem tem protestom je, da so vsi povrst neskladni z zakonom. Ne. Se pravi, pošteni državljani, če hočejo nekaj napraviti na nekem javnem mestu, bodo to prijavili, bodo organizirali varovanje, bodo sami pokrili stroške. To, kar pa gledamo, je pa vse povrsti v bistvu neskladno z zakonom in pogosto se stvar sprevrže tudi v neko nekontrolirano nasilno vedenje. Pa pazite, ni nasilje samo to, kar nekdo fizično drugi osebi naredi. Nasilje ima veliko aspektov, tudi kazensko pravno ima nasilje zelo veliko aspektov, ki so seveda tukaj vsi navzočeni. In jaz se bojim, da gremo v te države namesto, da bi šli po poti demokracije, gremo v neko anarhijo. Nimamo državnikov. Imamo politikante, ne pa državnikov. Tako, kot je rekel kolega, državniki se znajo pogovarjati, ne pa žaliti med sabo. Ja, gospod Rupnik je dal dobro istočnico, gospod Zobec, ne, zdaj, kar se tiče nasilja na protestih, ne, ustrajno se ponavlja, da so nasilni ti Stevanovićevi sredeni protesti, petkovi pa ne, ampak ne, tudi tam smo videli kurjenje, lutkne in še marsikaj drugega. Je to nasilje, je to grožnja neposredna demokraciji, po vaše? To je grožnja, vsekakor. Je pa po drugi strani seveda tudi svoboda izražanja, tudi zažig zastave, ameriške zastave, spada je pokrit s prvim amandmajem. To je tudi ameriško vrhovno sodišče judiciralo. Meja tu je fluidna, vendar pomembno je, da protesti niso nasilni. Se pravi, da ne povzročajo nevarnosti za življenje in zdravje ljudi in za nemoteno odvijanje prometa. In seveda, da niso nevarni za premoženje. To je tisto bistveno za urejanje vprašanja dovoljenosti
protestov. Dobro, gospod Lorbek, ne, kot je povedal gospod Rupnik, protesti so zlasti v času Janševih desnih vlad, takrat imate policisti pač več dela, pa vendarle ne ti ljudje, ki so na ulicah zlasti, ti zdaj v sredah, želijo, da policisti stopite na njihovo stran. Kako lahko na to odreagirate pravzaprav? Policiji smo že večkrat poudarjali, da seveda mi zagotavljamo zakonitost, strokovnost in pa red. In seveda bomo naredili vse za to, da bo ta red tudi zagotovljen. Tako da bomo seveda spoštovali torej naša pooblastila, uporabljali naša pooblastila in prisilna sredstva, tako kot je zapisano v zakonu. Ja, ker se počasi bliže bo koncu oddaje, ne bomo odprli še eno vprašanje, in sicer kako priti do umiritve strasti, ne, kdo je zdaj odgovoren za eskalacijo tega nasilja in kaj narediti, da recimo volitve nekje prihodnjo pomlad dočakamo na mirnejši način, z manj ljudmi na ulicah in z manj solzivca na ljubljanskih cestah, pa po drugih mestih, gospod Rupnik. Jaz skor mislim, da je to misija nemogoča, ne. Glede na to, kako se v bistvu razvija oziroma ne razvija dialog med dvema centralnima političnima silnicama, desnico pa levico. Ti protesti so vsi povrst politični, veste, tukaj ni nobenega dvoma. Ne. Če tudi si ti, naprimer, protestiraš proti cepljenju, pa je podobno, da je to izraz neke politične volje, ne strinja se pač s politično voljo države, ki to hoče pač napraviti. Ne. In se bojim, da je zelo težko napovedati neko to bližnjo prihodnost. Čas bo pokazal, koliko bodo politiki pametni v tem razmerju najdeti neko rešitev, ki bo enostavno ljudi spravila z ulice. Ne. Če ne bo pa seveda šlo to v smer, ki zna se precej zroditi, rešiti možno po vse, veste, to je zelo enostavno. Ne. Ja, pa gospod, se zamenja vlada, pa stvar rešena. Gospod Prebelič, ne ves čas celo vdajo ste govorili, v politiki, v parlamentu se morajo pogovarjati, ampak mi imamo trenutno polariziran parlament, kjer se pravzaprav drug drugega obstruirajo. Ne. Kaj narediti? Ja, to, mislim, to dejansko ni zrelo in tudi ni državotvorno. Ne. Mislim, veste, tudi obstrukcija seje, kjer se sprejema proračun, se mi zdi milo rečeno nenavaden. Konec koncev bomo imeli volitve in tisti, ki danes obstruirajo, bodo mogoče jutri na oblasti, ko bodo mogli ta proračun izvajati. Skratka, jaz mislim, da gre tukaj za en kup nenavadnih situacij. Jaz bi svetoval odmik nazaj, ampak kolega sodnik je prej lepo upozoril, ne, se tudi, veste, nekatere anomalije, vedenske anomalije v družbi se jih lahko pokrije z zakonom, recimo sežig zastave, ki je bil prej, ne. Ampak veste, gre za temeljno človekovo dostojanstvo in tega je, mislim, da malo premalo vse povsod, to velja tako za politiko, kot tudi za civilno družbo. Jaz absolutno razumem, da ljudje izražajo svoje mnenje, ampak ne to počnu na dostojanstven način. Konec koncev, veste, vse živimo v Sloveniji in verjamem, da si vsi od nas globoko v duši želimo pravzaprav čim boljše, kvalitetnejše življenje v naši državi in manj teh konfliktov. Tako da poziv bi bil vsi korak nazaj, se pa strinjam, verjetno bo to zelo težko dosegljivo. Če se si želite, pravzaprav gospod Lorbek, policisti, ne, od politike, če si smete. Ja, policisti se želimo predvsem, da bi lahko bili tudi mi ob sredah in petkih popoldan doma, vsaj večina nas. Dejstvo pa je, seveda, da, kot sem že povedal, ne, policija bo zagotavljala javni red tudi v prihodnje. Bi pa želel mogoče samo še en stavek, ne, da seveda tudi zaradi tega, ne, ker smo mreko toliko angažirani na teh shodih, seveda je tudi kakšna smrtna žrtev v prometu več, je tudi kakšno kaznivo dejanje preiskano manj in mi bi sigurno raje izvajali aktivnosti po teh drugih področjih dela, kot pa seveda varovali neprijavljene oziroma neorganizirane javne shode. Gospod Zobec, kje vi vidite rešitev? Težko bi rekel, kje bi jo vidim. Verjetno v neki za Slovenijo idealni rešitvi, to pa je, da se politiki, ki spodbujajo, simpatizirajo z nasilnimi protesti, poudarjam nasilnimi protesti, od teh protestov javno ogradijo in tudi z dejanji ogradijo in enostavno te proteste ignorirajo. Prav tako tudi mediji. Naj bodo ti protesti v redu, vendar se ne z njimi ukvarja samo policija. Ali da jih varuje, ali da posreduje, ko se začne izvajati nasilje. Ker nam je ostalo še nekaj minut časa, ne, vas tole še vendar lahko vprašam, gospod Zobec je govoril o teh protestih, ki pa so se vendarle začeli, pa še preden se je ta vlada ne sestavila. Mi imamo izredno stanje v Sloveniji in v glavnem mestu že leto in pol, gospod Prebelič, je to normalno?
No, jaz mislim še enkrat, politika se mora delati v državnem zboru, mislim, da je to tudi naloga vseh izvoljenih predstavnikov. Tisti, ki so z vlado nezadovoljni, imajo tam en kup enih urodij, s katerimi lahko dosegajo te cilje, ki so seveda legitimni. Vsaka politična stranka se v svoji funkciji bori za oblast, ker seveda želi realizirati program, katerega zastopa. To ni nič narobe. Ne? Ampak seveda upletanje oziroma privabljanje ljudi v take situacije, ki se na koncu končajo z nasiljem, to je seveda neodgovorno, tudi zaradi varnosti ljudi in konec koncev države. Jaz bi si dovolil še en komentar, namreč tudi ta dogodek, se pravi srečanje na vrh Zahodnega Balkana, mislim, da je bilo skrajno neprimerno izbran trenutek, da se je odločilo s takimi protesti posredovati. Veste se, mi kot država Republika Slovenija nastopamo tudi na vzven in se mi zdi, da bi bilo prav takrat notranje zadeve reševati mogoče kdaj drugič. Jaz razumem, da se v ničem ne strinjamo, popolnoma normalna situacija, da se ne strinjamo, ampak, ko pa gre za obraz Republike Slovenije, se mi pa zdi, da bi bilo potrebno pa kakšen korak nazaj narediti, pa kdaj tudi pred lastne interese stranke postaviti tudi dobrobit naše države, v kateri živimo. Jaz verjamem, kot sem prej rekel, da si želimo navzven imeti neko normalno podobo, ker trdim, da smo še vedno neka normalna funkcionirajoča država. Gospod Rupnik, ne, leto in pol se poziva na volitve, zdaj imamo še nekoga, še eno stranko, ki bi rada s temi sredinimi protestniki prišla v parlament? Ne? Pravico imajo, vsak doma pravico formirati politično stranko, jo registrirati in uporabljati legitimne načine boja za oblast. Vse, kar je pa prikrito, klandestino, kar temelji na nekih nasilnih variantah poskusov prevzemanja oblasti, je po vsake demokratični državi nekaj, kar ni sprejemljivo. Niti pri nas, niti nikjer drugje. To je razlika, veste, med tem, da imaš dejansko neko uveljavljeno demokracijo ali pa anarhijo. Gospod Zobec, ali stranka resnica uporablja legitimna sredstva, če je to že politična kampanja? Zagotovo so legitimna sredstva javna zborovanja. Ni pa legitimno sredstvo pozivanju k nasilju, jemanje pravice v svoje roke, jemanje talcev, kot so človekove pravice sodržavljanov, zato, da se doseže nek politični cilj. Tu je pa meja prekoračena in na tej točki seveda tako ravnanje nima upravičila v ustavni demokraciji. Nasprotno jo razjeda. In bomo zaključili z vami, gospod Lorbek, ne, vendar ste vi tisti, ki morate zagotavljati javni red in mir, ne glede na to, kaj se dogaja v parlamentu pa zunaj na ulicah. Zaupanje v policiste je padalo v zadnjem času. Kako to gledate in kaj pravzaprav sporočate ljudem? Je policija na njihovi strani, jih bo varovala? Policija sigurno je na strani ljudi. Policija bo zagotavljala javni red in tudi vse druge oblike varnosti in jaz mislim, da bomo tudi v prihodnje z našimi dejanji dokazovali to. Spoštovani gosti, na tej točki bi se vam zahvalil za obisk v našem studiju in seveda hvala za vaše pronicljive komentarje. Hvala lepa. Vam pa spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Ponovno se vidimo jutri v temi dneva. Za nocoj je to vse. Lep preostanek večera in lahko noč.